Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. Zmeraj v dobri družbi, v družbi z Jezusom. Takrat si radi tudi zapojemo. Moja precej priljubljena je bila že od malega: na roblek bom odšel, bom ljubco s sabo vzel. Ampak tja je treba iti, roblek ne bo prišel k tebi. Vendar vse je mogoče Bogu, vse je mogoče tistemu, ki veruje. In se zgodi, da roblek pride tudi k tebi. In to čisto ta pravi roblek. Kaj naj, pater Jože Roblek? Tako je. Dobrodošli na programu Slovenske katoliške televizije. Hvala, veselje me in čas, da smem biti tukaj. Zelo smo počaščeni mi, kajti vi ste znameniti duhovni mož, duhovni spremljevalec, duhovni oče, duhovni brat. In ne vem, kako v sebi vas še lahko naslovil v duhovnosti. Ja, marsikaj reče, kaj je pa res, pa Bog ve. A je vaš priimek morda tudi kaj v zvezi z tistim roblekom, ki ga opeva Avsenik? Ni raven, neka daljna žlata, tudi gač tako, po imenu samo. Ali pa so tisti roblek poimenovali po vašem priimku? Verjetno. To so se razmnožilo, veš, po Gorenjskem. Ja, ja. Vi ste namreč doma čisto pod planinami, ne? Pod Storžičem, ja. Pod Storžičem. Vas Baša, tam je več kot polovico samih roblekov, ne? Ja, ker ste moj oče imel, moj star oče imel 12 otrok, 12 sinov skoraj, ne? In vsi so se razpršili po raznih krajih, večina so ostali doma, ne? In tako se je ta rod razširil. Tako da nas je kar, ko vojska nas je. Veliko, tako da so se zbrali vsi vaščani, ko ste praznovali Zlato mašo. O, to pa. Posebno bašljane so se odrezali, to so vse dali od sebe, kar so vedeli in znali. Toliko časa so posvetili, samo občudujem se. Občudujem jih, kako so se zavzeli, ne? Povezali se med sabo, organizirali, vse so oni vodili. Jaz sem volil tako cejemlje. Sem vedel, da jih je Bog tako združil, kot čenkor, ne? In sploh so bašljani znani po dobro organizaciji, po sodelovanju. Pa tudi znajo speljati, marsikatere naloge znajo speljati. To so že pokazali v zgodovini, ne. Posebno pa že v novi maši se je ves Baša bil na nogah, pa tudi zdaj, skoraj vsi bašljani so tako drugače sodelovali in se priskrbeli za vse, kar se tiče materialnega, prehrano in tako naprej, za organizacijo šotorov, vse, kar spada k eni Zlati maši. Toliko dela, pa toliko organizacije, samo čudujem. Zdaj ne vem, zdi se mi, da imajo kar malo straho spoštovanja do vas ali pred vami, da tako rečem, kajti zasledil sem pismo ob izidu vaše knjige ob Zlati maši z naslovom Kristus me je vzljubil, kjer je vaša sestra zapisala, da so straho spoštovanjem pričakovali vaš redki obisk. No ja, jaz sem zelo pravzaprav domač. In tudi bašljani so preprosti, mislim tako odprti, nimam obenih ovir med nami, se tako pogovarjam o vseh stvarih. Jaz skoraj vse poznam, saj staroselce, novih manj, ampak vseeno jih zelo poznam, vse posebno še bolne, če so bolniki, jih obiščem rad. In tudi, ja, se znam pogovarjati o vseh stvarih, posebno rad manj živali, vsak dan obiščem mošanov hlev. Ja, tam je še pa živali, ne? In tam vsi na teličke imam rad, celo enega sem poimenoval, mu dal ime, ne? Ki bo bolan, sem mu dal ime, pravi, lovi Joža, ima moj. In bo bolan, pa sem ga jaz sadan hodil gledati, pa ima crklanga, pobožanga lepo, ne? In tako je. Čudovito biti živalmi, jaz sem tudi rad živalmi, že od otroštva sem narejši okrog krav hodil, pa teličkov, pa ovc. Za zdravo duhovnost menda ni dobro biti prenapet, ne? Sploh ne, duhovnost je svežina, je odprtost, je mladost in tudi, ja, tako, nekaj, kar daje življenje, ne? To je duhovnost, nekaj, kar ima vsakdanjost upravka, to, kar je živo, kar je lepo, kar je dobro, to je duhovno, ne? Mi vam takoj na začetku iskreno čestitamo ob vaši Zlati maši. To je 50 letih duhovništva. Pred 2 leti ste praznovali 80-letnico svojega življenja. Da bi malo spoznali vašo prehojeno pot, pa tudi vašo duhovno rast, da bi izvedeli, kdo je ta oseba, ta veliki slovenski duh, pater Jože Roblek, duhovni
voditelj, tako zelo iskan, celo od najvišje inštance cerkvene v Sloveniji, od škofov. Vendarle nam malce povejte, kakšno otroštvo ste preživeli? Ja, otroštvo ste takoj na vasi, posebno po vojnih časih. Je bilo gotovo težko, ker nismo očeta imeli, smo ga izgubili v najlepših letih, ko sem bil star 6 let. In pač otroci se pač znajo igrati, bilo nas je lepa 6 otrok, znali smo se uživeti, si pomagati, se znali skupaj delati, pa tudi pretepati, pa vse sote, pa znali smo peti, tako pa... Kaj pa se je zgodilo z očetom? Ja, očeta so 44 leti prišli partizani, so ga vzeli, ne, in stalno so zahtevali, da mora zapustiti dom, ker oni pa zelo rad imel dom, si doma pač čez dan je delal, ne, čez dan ni bilo nevarnosti, ker so bili Nemci v vasi, večer so potem hodili partizani po noč, ne, in so potem vznemirjali hišo in potem, on si pa potem zvečer skril. In potem se je skrival in ga niso mogli najti, naenkrat potem, ker niso mogli najti, so leta 44 leta so potem preprosto prišli zgrožno, da bojo zažgali hišo in nas pobili, ne. In tako je mama noseča izdala očeta, ta mala še nima rojena, ko so prišli po očeta in ga odpeljali. In tako smo ostali sirote, 6 otrok. Prosim? Se ni več vrnil? Ne, ni več vrnil. Nikoga nismo pokopali, še vedno pričakujem, da on nekod prišel. Nismo ga pokopali. Ja, partizani so se ga potem prisvojili za svojega, ampak potem vemo, da je pač padel pravzaprav, ko je v nemške roke, je potem padel, potem v Gorici zaprt bil in od tot so ga odpeljali potem v Hamburg, so odpeljali te jetnike in tako je v Hamburgu pravzaprav bil potem v teh zaporih, potem na koncu vojne so pa vse te jetnike so dali zapornike na ladje in takrat, ko so bile te invazije zahoda, ne, ko so Amerikanci pa Angleže prišli, so potem potopili te ladje, tako da je on na te ladje umrl. To je zdaj sigurno, ne, potopljen. Kako vas je to potem v življenju zaznamovalo? Pa tega nismo vedeli, mi smo vedno pričakovali, ja. To zaznamovali, kaj pomeni biti brez očeta, pomeni... Biti brez zaščite. Ja, biti brez bistva, če nimaš očeta, si izgubljen. Zaznamovali nas je vedno, smo bili vedno drugotni, naše želje se niso mogli izpolniti, ne, kar bi mi radi pričakovali od otroci, da, recimo, da bi imel svoje smuči, da bi imel, kaj sem, jaz sem se želel to, kakšnega inštrumenta, orglice, ki takega, ali pa smo bili vsi pevci, oče je bil velik pevc, on je zelo dobro igral orglice. Pa tudi druge stvari, druge so imeli sosede, mi smo vedno nekako drugotni bili, to je zelo zaznamovalo, pa tudi potem v šoli, ne, smo bili brez očeta, bolj smo vedno bili ponižani, ne, tako na robu vedno, tako vedno sem doživljal krivico, no. Na vseh stranih sem doživel zelo krivico blizu nas. Vrščani so bili zelo dobri, ampak eno je imeti očeta, pa drugo so pa naši odnosi v vasi, ki smo se zelo dobro razumeli, ki so nas lepo sprejemali sosedje, vsi noči smo bili lačni, so nam vse dali vedno. Potem smo tudi pomagali ali krave past in tam smo potem dobili tudi hrano. Vse nam ni nič manjkalo, kruha nam ni manjkalo. Druge stvari pa nismo potrebovali, kruh pa mlek je bil, pa doma, kar smo pač pridelali, ne, to smo pač navadili se že kot otroštva delati fest, ne. Tako smo vsi delali. Za preživetje, ne? Ja, za preživetje, to je bilo glavno. Ali menite, da vas je že od malega za to tako zelo osvajal Kristus za svojo službo? Ja, jaz sem že od malega čutil, da je to moj poklic biti duhovnik. In to sem potem izrazil... Ker ste že od malega maševali, ne? Tudi to, ja. Že od malega sem zbiral, sem pa jaz, sem bil zelo strog duhovnik, sem rekel, ja, moja sestra pa brate, da so se morali lepo držati pri maši. In sem zelo zahteven bil, ne. In tako, čutil sem pa vedno to, da bi bil duhovnik. Potem še celo, ko smo pisali nalogo, takoj, ko je bil vojno konec, ker sem ne prihodil eno leto v nemško šolo, pa s tistega ni bilo nič, ne. Pa sem moral še enkrat ponovno jeti v slovensko, ne. Smo začeli leta 45. In prva stvar je bila, ko so te vzgojiteljice, ki so bile pravzaprav neuzgojene, pravzaprav so bile partizanke, ne, so pač postale učiteljice,
brez šol, ne, in so nas postavili, pa so pač z nami delali, kar so pač znali, ne. Eno nalogo so imeli, kaj bom, ko bom velik. Jaz napisal, da bom, ko bom velik, da bom duhovnik, da bom gospod, ne. In pa so me pa zafrkavali do tega, ne. Uh-huh. Že to prvo, ona se je zafrkavala z mano, pa vsi otroci potem, ne, gospod, pa sem bil tako ponižan. Ampak to me je toliko prizadelo, da potem, kadarkoli jih je kaj vprašala v razredu, jaz sem vse vedel, ampak mi je bilo pa strah povedati, ker so me zafrkavali. Uh-huh. Jaz sem dvignil roko in takrat sem vedel, kaj povedati, ampak nisem mogel povedati, ker mi je bilo tako strah. Uh-huh. Pa so pa rekli, ja, gospod, dvigni roko, pa nič ne znajo. In jaz sem pa vedel, kaj mi je odgovoriti, ampak toliko sem bil ponižan v sebi, toliko uh-huh. zatrt, da nisem se mogel izgovoriti, kaj vem, ne. Uh-huh. Ja. Vas je to potem še kasneje tudi spremljeno naprej v srednjo to, šolo? Ja, to posod sem bil nekako, tudi mislim, drugorazreden, potem tudi ponižan, potem sem hodil... Tako ste se sami počutili, ne? Ja, sam se je počutil zelo tako ob robu. Sem čutil velika to, da se mi krivica dogodi. Uh-huh. Ja, to je življenjsko izkušnjo, ne. Ko sem no, sedaj tudi razumem, zakaj ste v uvodu v to vašo knjigo Kristus me je vzljubil napisali, da jo posvečate vsem kakorkoli zlorabljenim točno. Na obrobju težkim bolnikom. Točno to. Tem posvečam ne dobrim, ne nekim ljudem, pa nekim slavnim, pa niti staršem, ne, ampak tem, ki so na robu družbe, uh-huh. ja, ki so najbolj hudobolni ali doma. Ne. Potiskani na stran. Ker tudi sam vem, kaj pomeni bolnik. Jaz sem zelo bil bolan v življenju. Velikokrat sem že smrtne, vsaj petkrat, če ne, v smrtne varnosti. Kaj se vam je zgodilo? Ja, zgodilo se je, da bolj si, da sem imel tifus. Sem mislil, že na koncu mano, ko sem v 20 let star v Ljubljani, sem v bogoslovju, ne bi prebež v Škofijskem. Sem mislil, da bom umrl. Tu, ko sem lezel 4 mesece, pravzaprav celi 3 mesece, pa že prej si začel april, potem maj, pa juni še, potem so pa so ugotovili na koncu, da imam tifus. Pa niso ugotovili, nisem mogli zdraviti. In jaz sem čist hiral, že bil na koncu. Poti koncu so ugotovili, da imam tifus in potem tifus sem bil čist izčrpan. Ne. Tako takrat so že bogoslovci molili, so hodili od spoli pod okno, takrat niso smeli jeti na Japlo ulico gor, ben nismo hoditi gor. Jaz sem se kome prilekel spošla, jaz sem očiš na koncu. Ker je samo, vprašanje, če bi preživeli. Ja, kost in koža, oni so molili za mojo srečno smrt. Takrat ste bili stari? 20 let. 20 let. Ja, 20 let. Ker sem malo poznaj, ker sem dvakrat v življenju upadil v šoli, oziroma enkrat, ki so prvo leto ni bilo veljavno, 44 leta po Nemško, pa je slovenska šola, tisto se ni upoštevali, ne. Poznaj pa, ko je bilo za nižje gimnazije vpisem padel, z matematike sem vrli in to se je poznalo, se je nabralo, ne. Pa še vojska vmes, jaz sem šel k vojakom, pa sem šel v eliminacijo, sem bil 120 let že, ne. Ja. Uh-huh. In tako... To sem, je bilo že bogoslovje, ne? Ja, bogoslovje sem bil. In tam sem potem, bogoslovje sem čutil zelo dobro, nič posebnega, ne. To je bilo škofijsko bogoslovje? Ja, škofijsko, v eliminatu sem bil. In prav leto takrat sem potem doživel eno veliko doživetje Kristusa na duhovnih vajah. Da sem pripravljen na vse, na trpljenje, karkoli bo. Jaz sem rekel, gospod, jaz želim trpeti s teboj. Taka milost je bila, potem je bilo žal, sem kar nazaj imal v življenju, zakaj sem ti to obljubil, se vas dal na razpolago. In prvo je potem bilo to eliminato, to, da sem zbolel za tifusom, to trpljenje. Ne? Ne? Kaj pa je bilo potem še drugega, kar se ja, vam potem sem popil, ko sem bil star 50 let, pomotil imaš strup. Strup? Kakšen ja. strup? Ja, natrijev hidroksid. To je za čiščenje najbolj umazanih pečic. Pa se je ožgalo? Ja, vse to je zažgalo, ne. In so me reševali in teden, prvo noč sem mislil, da bo z mano konec, ne. Ker se strup šel noter, ne, ta luk, ne. Jaz ne bi smel takrat nič vode popiti. Po motoma sem dobil, to je tudi druga zgodba, ko je tega prišlo. Jaz sem mislil, da je sok noter, ne. In v tej žeji sem fest potegnil in se je vse zažgalo, ne. Se je žgalo kri, potem pa noti zažgalo noter, ne. In pa so mi pa noč reševali, sem tudi mazilja, mislim, da bom umrl. No, pa sem teden dni ležal na animaciji, da so nekako me rešili, potem sem pa začel zdraviti, tako da so dobil, da sem sondo dobil skozi nos do želodca, ja.
da ste lahko nekaj hrane dobili. In sem 5 tednov moral tisto, nisem smel dobene hrane dobiti, nobene kapljice vode. Vse skozi nos sem se moral hraniti, s pumpo sem se pomagal. To je bilo toliko trpljenja, takrat, toliko trpljenja. In potem sem učil, potem se je pa toliko zožilo, ko sem šel iz bolnice, se je toliko potem zožilo, da ni šla več hrana naprej, nobena hrana več. Potem so rekli, da na operacijo ali pa na mehansko širjenje. In potem sem jaz pristal na operacijo, takrat bi vse živel, bi sapnik oziroma, kaj že to? Požiralnik bi ga vzeli, pa želodec ga potegnili, da je gor, ne. Potem rekli, da je to zelo nevarno, da pač je za rak, pa to bo čudno zgledalo, da bo še tako želodec, recimo, ne. Se rekli, če sem pripravljen na mehansko širjenje, pa sem bil pripravljen na božiranje. To je pa trajalo 6 mesecev. Mehansko širjenje je pa tako, da te da razne cevi, plastične, gumijaste, in te poriva skozi usta do želodca, ker to je bilo vse zoženo. Tu imam 10 cm dolžine, zoženo samo 3 mm širine. V tej dolžini imam samo 3 mm širine. Torej, naše gastroskopije so nič proti temu, kar ste vi prestali na tem področju. Kaj je bilo trpljenje. To je bilo trpljenje. Vsaki drugi dan sem šel, pa sem tam ležel, sem menjali te razne plastične cevi, noter in so večje pa manjše. Dokaj niso v 6 mesecih se zaustavilo, da nišlo ne naprej pa nazaj, tako da sem lahko počasi spet jedel, ampak zelo, zelo zmečkano oziroma potem to vzožilo, da imam še zdaj probleme. Moram zelo vse zgristi, paziti, da se nekaj ne zatakne, drugače mora vse nazaj. To sem toliko časa velike probleme imel. In to je bilo pred 32 leti? Točno 32 leti tega. To je bilo tako trpljenje. In kaj se vam je še potem zgodilo? Potem v gorah, ko smo šli na veliki preko ledenik v San Mateo v Italiji, skupaj z novicijatom, s novicijatom, kot 20 je bilo, tam sem pa roko zgubil, rame, tako da imam zdaj umetno ramo. Ste padli? Ja, sem padel, ne. To je toliko trpljenja, pa toliko preizkušenj, da sem potem operacijo pa umetno rame, potem so to nazaj spravili, ne, to je bilo zelo hudo, ne. To je tudi dolga zgodba in tudi 6 mesecev, da se je spet nekaj tukaj, da lahko roko dvignem, pa da jo uporabljam, ne, tako za, ne. Da se lahko sami oblečete, umijete in tako, ne? Potem v Sveti državi 2008 se je pa dogodilo, da sem pač, ko smo bili 14 dni, sem pa tam zbolel in sem moral to potem v bolnice, tako močno sem mislil, da na svet poti sem moral nehati, nič pomagalo, ne. In nevarnost embolije, je kot zdravnik nobenega gibanja in sem odpeljal v judovsko bolnico, tam sem potem teden in ležal toliko, da sem jo pripravil za domov, da sem odpeljali judije na avion, so oni vse poskrbeli in da sem se potem prišel v Ljubljano oziroma Maribor, sem odpeljali, da sem se potem nadaljeval zdravljenje, tako da ni prišlo do nekega smrtne nevarnosti. Še kaj drugega? Ne bi še naštel, pa paci s kolesi, pa sem že padel s kolesom in eno zbil iz ceste dol pa letel direktno na mene, ko sem šel iz Kranja proti Ljubljani. In tam sem obležal, pa sem imel roko v gipsu, pa to, eno leto me je bolilo, to udarc na točno eno leto. In toliko sem v bolnici tudi ležal, trpel. Se potem me ne čudi, da ste vi izbrali za zelo pomembno temo vašega življenja križ, simboliko križa. No, se to imate, to je križ na stožiču, ne? Ja, to je simbolika, ampak križ ne kot nekaj, kar mrtviči, ampak kar da življenje, to. Ker posod se potem v križu, sem potem imel trpljenje največja razodetja spoznanja. Jaz sem se naučil moliti takrat, ko sem božiral, ko so me širili tole s te cevka požiralnik, takrat sem se jaz naučil moliti, takrat sem toliko trpel, ampak takrat sem skrizo sem trpel. In zdravnik si čudil, da pravi, noben ne zdrži tega božiranja, tega pravi vsi odpovedo. Ker to je tako mučno, ne. Vi ste ustrajali do konca. In takrat sem se jaz največjo bližino čutil Kristusa. Največjo bližino.
toliko ljubezen, da sem z njim lahko trpel, da on z menoj trpi, ne, ta enost, tako sem čutil eno združenost. Po vseh teh mojih boleznih pride do tega stanja, popolne združenosti in potem to veselje. To veselje, da sem imel biti pridružen njegovemu trpljenju, pa tudi potem radosti, ki se iz tega trpljenja pride. Ker ni smisel križa v sebi, nima nobenega pomena, ampak rodi nekaj novega, neznanega, božjega. Ne? Se je tu začela ta globina vašega stika z Bogom? Ja, tu. V trpljenju sem odkril Gospod, tam je Gospod našel mene, njegovo bližino, njegovo prijateljstvo. Ja. In največje darove sem vedno doživel. Tudi zdaj v tem času, ko sem bil tudi ves preizkušan v tem COVID-a virusu. Potem bova še spregovorila, pater Jože, vendarle vi imate verjetno pri nas največ izkušenj, kar se tiče duhovnega spremljanja, vodenja duhovnih vaj, uvajanja v meditacijo in tako naprej. Gotovo naše gledalce zelo zanima, kaj boste povedali o tem, vem, da ste bili prvi, ki ste v Slovenijo pripeljali, da tako rečem, ignacijanske duhovne vaje, jih prevedli celo iz španskega izvirnika. Ne? Morda za začetek nam najprej povedite, zakaj vas je ta sveti Ignacij Lojolski tako osvojil svojo duhovnostjo, da mu posvečate pravzaprav že celo življenje. Ja, to je bil človek izkušnje življenja, človek boja, človek iskanja, veliko iskanja. Ne? In tudi človek, ki je veliko v sebi, prav skoraj tudi trpljenje prišel do tega. On je ogromno trpel, on je bil ranjen v boju. Ne? In to, ko je bil ranjen, takrat je bil tudi na smrt že, mislil, da bo umrl, pa se je kar nekrat spomenilo. In potem, ko je se okreval, počasi prihaja do teh spoznanj, notranjih uvid, ko je začel razmišljati, kaj je njegova bodočnost, kaj je smisel življenja. Še vedno je fantaziral, kako se bo poročil, da bo najlepšo žensko našel. Ne? Potem pa videl, da to nekako mu je pustilo, ko ni več razmišljal neko grenkobo. Potem pa razmišljal, ker niso drugih romanov imeli samo neke življenjepise svetnikov v hiši, ne? Ki je na pobožna ženska prišla v hišo. Ne? In je vse druge romane ljubezenske skrila oziroma ni mu dala. Ne? On je pa hotel, da naprej še fantaziral v teh stvari. Potem je pa dala življenjepis svetnikov, pa nekaj izvlečke iz Evangelija, ne? Jezusovo življenje. In da je on to prebira pa primera. Tam, ko je razmišljal o ženski, je bil zelo nadušen, ko je razmišljal o svetniki, je bil zelo nadušen. Ampak je čutil razliko, ko je razmišljal o ženski, potem kakšne posledice je bilo, čuti na koncu neko praznino, neko žalost. Ne? Ko je pa razmišljal o svetnike, kaj so vse počeli, kako so še darovali, da ste dali življenje, je pa čutil navdušen, ampak na koncu je to navdušenje še ostalo, to laž bo čutil. No, tako je čutil v sebi razločevanje duhov. Ja, duh, ki to laži, duh, ki človeka potre, ki ga žalosti. Sta dva lična duhova v človeku. Ne? Je Božji duh, ki človeka dviga, ki ga to laži, ki mu daje veselje, je pa hudi duh, ki človeka enostavno spravi na tla, ga posuši, obupuje, vse brez veze. Ne? No, to so dva duha, sta v nas, to ni nič zunaj nas. In smisel duhovne vaje je to, da jaz vidim, kateri duhu jaz živim dnevno. Ja, to mi pomaga. Jaz se srečam samim seboj, da v teh naciji ne vodi množice duhovne vaje posameznika, da vidi, kje je, kateri duh v njem deluje. A je žalosten, zakaj je žalosten, kje so vzroki žalosti, ne? Zakaj je vesel, tako to veselje, kar naenkrat vesel, drugič pa žalosten. Ne? To je vse v nas, to nič zunaj nas, mislim v Bogu, v duhu in nasprotnik ima to vlogo, da nas ves čas preizkuša, ali bomo verovali, ne bomo verovali, ne? Ali bomo zaupali, ne bomo zaupali. Hudič ima pa vlogo, da ne verujem, da ne zaupam, da se vrtimo okoli sebe, da stalno vidim samo negativno pri sebi, pri drugim, no to je njegova vloga. Ne? In človeka čisto umori, zamori ga. Ne? Duhovne vaje pa odpre človeka v to širino, da je Bog prvi, da je Bog vsem, da je Bog ljubezen, da trpljenje nič posebnega, to je nekaj naravnega, ki smo pač deležni zaradi našega padca, zaradi tega smo pač krhka bitja in Bog sam se izbere potem trpljenje, da pokaže, da to nič ni slabega,
ampak da je to sredstvo, katerim človek edino lahko pride k Bogu. Ni sredstvo posvečenja, ni druga sreča posvečenja. Čeprav jaz ne maram trpljenja, sploh mi ni všeč, ampak vidim, da ga Bog izbira in kar naprej ga uporablja. Je to vaš prvi korak, ko imate ob sebi nekoga, ki pride k vam na duhovne vaje, da najprej ugotovite, kakšen duh deluje v njem? Točno, točno. Najprej, kaj bi rad, nekdo pride samo, da se malo odpočije, da malo vse, no, sem rekel, v redu, vse moče, jaz prvi dva dni, tri, če so še pet dnevne, prvi dan samo leži, ne. Da se naspiš, to je prva. Fizično odpočiješ. Prvi se mora telo k sebi priti. Pa reče, kako je tukaj lepo, imate mirno, tako, pa počaže, pa reče, zdaj už pa kaj bral, si to pismo, ne. No, pa moraš malo premišljival, kako si doma, kako živiš. Pa če povedati nekaj o sebi, svoje življenje, že počasi drugi dan prihaja k sebi, že začne misli delovati, ne. In v teh misli pa govori o svojih problemih, o težavah, ne. Kako mu ne gre v službi, ali pa kako bi rad nekaj postal, pa ne more, ali pa da čuti, da ima poklic, kako to, ali kako ne spozna, kaj napravi pot, ne ve, ali se poročil, ali bi sam skustil, ali bi šel za duhovnika, ali bi šel za misionarja. Da se, ko zdaj pusti, ti išče zdaj Boga, to ni pomembno. Ti imamo zdaj, kakšen je tvoj odnos do Boga? Ali sta blizu? Kako se obračaš k njemu? Kako si ti živ, tvoj Bog? Ja, mu rečeš oče, se pogovarjaš kaj, nima pojma. Daj pa molim, ja nekaj molim, pa tisto sem še učil kot otrok, v redu. Ampak kako pa v življenju, a delaš dobre stvari? Dobre. Kaj pa tisto, ko se delal, nikomu pomagal, a ti v tebi rodilo veselje? No, viš, to je Božji duh. Kdorkoli dela dobro nikomu in potem začuti veselje, pomeni sam Bog, ki je ta dobrota v tebi, ki te takoj nagradi, da si potolažen. Ne rabiš nobene molitve, glej svoja dela, katera dela so te rodila tolažbo, katera dela potrtost, to glej, ne. Bog ne deluje samo v molitvi, Bog deluje v vsem, čisto vsem, v hrani, v delovanju. Me zanima, kako ješ, kaj ješ, ali čutiš veselje v hrani, se zahvaljuješ, si vesel. No, to je Božji duh, če si pa ves čas nervozen, pa vihaš nos, pa še to bi rad, pa ona. Ja, se pa res nesrečno biti je. Nesrečno biti je. Bog pa želi, da me vsem razveselil, najbolj preprostih stvarih, v vodi, v roži, v majhni kaplici vode, vse, kar te obdaja, ne. Kakšen odnos imaš ti do stvarstva? Ja, kaj ti pomeni roža, kaj ti pomeni ena ptica, ki leti pa poje? Se znaš zaustaviti, se znaš zaustaviti v potoku, poslušati potok. Utihniti pa, daj utihni. Problem je, da znaš utihniti, ko utihniš, pa ti začne govoriti notranjost. Ko utihniš, pa je duhovni vaj pomemben molk in ko par že malo dni, drugi dan že utihne, zdaj čuti te misli, že te razne misli prihajajo, ni več gospodar misli. Kar naprej se morija, zdaj bi raztresen, zdaj to, zdaj molitvi se nekaj moli, pa ves čas ga nekaj stvar muči. No, zdaj povedi, kaj te muči. Molitev sploh ni pomembna. Pomeni, ali si v tej molitvi mučenju iskal Boga, ali si sebe, ali si se obračal k njemu ali k sebi, ali si vrtel, kako boš ti rešil, ali si iskal rešitev zunaj v njem, v katerem si, ne v duhu. Tako. In počas odkrijaš, kje človek je, katerem duhu je. So to uvodni pristopi pri vsakovrstnih duhovnih vajah ali le pri ignacijanskih? Vsake duhovne vaje bi bilo, vsaj ljudje prije ponovati za tri dni, to je za umirovanje. To ponovati imajo večinoma škofijski duhovniki, se ne želijo nekih duhovnih globin. Ne res. Redko daje kakšen pa res gre duhovne vaje, da je v tihoti, da je tiho, da posluša samega sebe, da posluša, kaj govori Gospod, konkretno v njegovem življenju, v njegovem telesu, v njegovih odnosih, do stvari, do materialnih stvari, do denarja. No, to. Dokaj se človek ne sreča s temi, potem pride na duhovno vajo, da neke pobožne vaje dela, da se nekaj odpočije. Vse to ima svojo vrednost. To so bili kot komani te vikend duhovne vaje, ki niso, jaz to ne bi imenoval duhovne vaje. To so odmiki. Duhovna vaja zahteva vaje duha, to še nobenega duha ni. To je še vse človeško delo, pa tako naprej. Zelo težko. Mislim, da laiki so veliko bolj odprti za globine in se tudi čas vzamejo. Po 8 dni, pa po mesečni duhovni vaji vzamejo. Mesečni dni, kaj to pomeni? Imamo dosti tega laikov, duhovni vaji v sadanem življenju, ki traja celo leto. Eno leto, prvi teden duhovni vaji, ki je
Prvi teden je osvobajanje, čiščenje, greh, svoboda, potem drugi teden je spoznati Jezusa, ne? To je najdaljši teden, to mi je spet, lahko celo leto baš samo temu posvetiš. Ne? Ampak spremlja, nekdo te spremlja, dobiš material in potem greš doma delaš. Ni treba, da moraš priti, da duhovne vaje delaš v hiši, v domu. Ne? Lahko doma delaš, ampak si spremlja. Ne? Vse ravno te ignacijanske duhovne vaje menda trajajo zelo dolgo, ne? Ja, različno. Najkrajše so 5 dni, tam pride človek mal k sebi. 3 dni niso več duhovne vaje. Da se naspi najprej, ne? Ja, 5 dni. 3 dni rabiš, en dan za telo, en dan za dušo, en dan pa, da se duh prebudi. Šele tretji dan je človek sposoben, da bi začel duhovno delovati. Prej pa ne. To je ni sposoben. Prej samo miselno dela z glavo, pa misli, da je to duhovno. Duhovno nima več upravka z miselnostjo. Pa misli, da pa telo kot takšno, nima nič upravka, lahko pa vse v službi duha ali pa nasproti. Ljudje ne znajo razločevati telo, duš in duha. Ne? To temeljne stvari. Povejte nam to, kakšna je razlika med dušo in duhom? Ja. Kaj spada na področje človekove duše? Ja, duša je nekako nas je, človek je eno bitje. Ne? Ja. Ne pa je to vidno je telo, oči, te čute zunanje. Fizično telo? Ja, fizično telo. Potem drugi del je potem že psihično telo. To spada razum, volja, notranje čuti, zunanje čuti. Čustva, tako naprej. Tudi potem fantazije. Potem je pa globina, človeka globina je pa duh, srce. Tam, kjer je ljubezen, dobrota, zumeš, to je pa duh. Vera, zaupanje, predanost, to je pa duhovni svet že. Je to tudi intelekt? Intelekt je lahko čisto razumski intelekt, to je praktični, je pa lahko duhovni, um. Mi Slovenci smo izgubili um, imamo še samo razum. Ne, samo razum pomeni praktično, kako bi znali obvladati stvari, to kar naši. Um je pa globina. Um. Ne, to pomeni isto duh. Um, om. To je globina. To dno. To je srce. In to je v tem srcu pa prebiva Sveti Duh. Sveti Duh nam je dan, kot pravi Božja ljubezen in izlita v vaša srca, ne v glavo, ne v naše misli, ampak v srce, v središče. Posvetem duhu. Ja, posvetem duhu, ki vam je dan. Božja ljubezen je izlita, Bog sam je izlit, to je najbolj intenzivno središče Boga. Tu. In duhovne vaje imajo vrst napor, kako iz glave, iz misli, iz tega telesnosti priti v duha, v središče, ker je duh. Ta duh pa prežema, to izvira celotno telo, vpliva na telo in na duše in na misli, vse tako naprej. Ne? Torej tisti, ki misli, da bo svojim razumom srečal Boga. Ga ne bo. Ga ne bo, ne? Ne, ker Bog ni predmet. Ker z razumom samo predmete obdelujemo. Odprite srce in ne razuma. In mi smo nadeljali z Boga teologijo, pomeni razumsko zadevo, razumsko glavo. Ne? Srce pa je daleč, nima. Zato pa lahko teologijo študira vsak nevernik. Vsak lahko. Ga zanima neka ideja o nekem predmetu. Bog je predmet, kot drugi pomočno, bolj vzvišen predmet je, ne, filozofski predmet, je neko bitje v sebi, tako naprej, ali pa ni. Neka fantaziranje človeška, ki je pomembno. Ne bi jaz bil proti temu. Ampak to ni vera. To ni vera, nima čopravka z vere. Kako ste vi osebno spoznali Boga? Kakšen je za vas Bog? Veš kaj, to je stvar milosti, kot pravimo, ne? Enostavno, Gospod se naseli, on je ves čas tu prisoten. Ne vem, kako ga bi spoznal. On prihaja, nisem jaz tisti, ki sem ga spoznal. V njem se gibljamo. Ja, v njem se gibljamo, smo, on sam vse daje, reče Pavel. Zdaj, ja, ko je gledal ta čudovit panteon, hišo, oziroma tempel bogov, pa videl tam en oltar, ki piše neznane Bogu. No, pravi Pavel, tega neznanega Boga, ki ga vi častite, ga vam oznanjam. Oni že tega ne zna, vi ga že častite, pa ne veste, da ga častite. Ne? Človek časti Boga, pa ne ve, da ga časti. No tega, da mi častimo njega, ne da bi vedeli, to je pravi Bog. Koliko pa ti veš, kakšen je pravi Bog, kako boš ti nam razpolagal, je konec, je že predmet. Ne? In on reče, ta Bog ne biva v nekih svetiščih narejenih s človeškimi rokami. On ne potrebuje nič človeške, nobene pomoči. Nič našega. On sam
vsemu daje, daje vsem, on sam vsemu daje življenje, dihanje in vse, še enkrat puni, on sam. V njem smo, v njem se gibljamo, v njem živimo, v njem se vse dogaja, nismo zunaj njega. Ko vi tako zelo razširite roke, mi pride takoj naprej, da slavite Boga s telesom, dušo ja, in duhom. Ja, z vsem, z vsem. Človek je eno bitje, ne? Ko duh prežame vse to bitje, potem ni dvojnosti med menoj in Bogom. Jaz sem z Bogom eno. Jaz sem združen z njim eno. Po besedi, po molitvi, po... Ne? Ker kdo bo ni komunijo? Ni samo obhajilo komunijo, komunijo. Biti eno. Slovenska beseda obhaja nič ne pomeni. Obhajilo. Okol hodiš, ne? Hrvati imajo pričest, imam delček, ne? Čestica, ne? Pomeni delček, imam že delček njega. Ne? Uh-huh. Latinsko, pa vseh romanskih jezikih je komunijo, komunijo, z enim. Uh-huh. Takrat se tako združiš z enim, in ne samo duhovno, ampak tudi telesno se združiš s Kristusom. Uh-huh. Telesno, ne? Preko njegovega telesa in krvi, takrat si eno. Nimaš kaj. Ker končno gre za združitev z njim, to je smisel življenja. Mi počasi se združujemo in toliko momentov imamo življenje, ko se združujemo, ko nas on pridružuje sebi. Ko nas je pridružil Kristusu, kot človeku, nas je pridružil istočasno Bogu in nas je pridružil, smo eno z njim. Ne? Zato je smo za to enost. Kakor oče, kakor on sta eno, da bi mi tako bili z njim eno, med seboj eno, ne? Da bi spoznali, kdo je oče, da bi spoznali, kako smo ljubljeni, kako je ta ljubezen v nas preko neizrekljiva, nedoumljiva. Torej, koliko razumem, največ spoznan, niste dobili ravno pri študiju? Ne, najmanj. Najmanj? Najmanj, tam sem največ preko narekovajih. Jaz sem ogromno študiril, jaz sem končal, pogledajte, že prej v Ljubljani je to filozofija. Pa so jeziti rekli, ta filozofija ljubljanska nič ne velja, ker nimajo prave filozofije, ima vse druge predmete še zraven, svetopisma, tako naprej. In ste morali še drugam? In sem moral potem v Zagrebu 3 leta samo čisto filozofijo, brez nek teh pobožnih predmetov, ne svetega pisma, 3 leta čista samo filozofija. Samo filozofija in psihologija in matematika, više matematika. To spada k filozofskim predmetom. 3 leta. Ste morali matematiko študirati? Jasno. Ste že imeli težave na osnovni šoli? No, ja. Pa človek že vrh se... V matematiki sem bil vedno tako, ne? Yeah. Ja. In, no to. Potem ste še pa šli v Innsbruck. Potem sem pa vmes, ko končaš filozofijo, pa rekel, zdaj pa dosti teme boš pamet zgubil, ne? To je vse racionalno razmišljanje, pa dol, kaj je bitje, kako je narejeno. Samo razumrstvo. Ja, samo razumrstvo. Potem te pošljajo 2 leta na prakso. To mi se reče, ampak ste, zdaj pa 2 leta malo med ljudmi, da boš normalen. Mene sem pošla na Dunaj, na eno jezitsko gimnazijo, ne? Da sem bil s tem mulci, tako delal z njimi, kar sem pač rekli, ne? Da ste lovili neko ravnotežje. Ja, potem v 2 letih se rekli, zdaj imaš pa dosti, zdaj pa teologija. Teologija 4 leta potem še. Ekstra, to je pa teologija, ki je tudi samo teologija, ni filozofija, ni druge znanosti. To je pa potem svetopismo, tako naprej. Ne? To sem pa v Innsbrucku potem 4 leta, tam sem potem tudi magisterij naredil iz teologije in potem pozdneje sem pa v Ljubljani doktoriral. Ja. Leta 70 ste imeli sveto novo mašo, ja. Ne? Pod vašim Storžičem. Točno. Krasno se že spominjate, kako je bilo? Zemlja mi je kot mačka na novi maši. 19. julija je bila nova maša. Uh-huh. Cel teden je deževalo, vse podiralo. Soboto se je potem nekako umirilo. In takrat je podiralo, sneg je padel do sredine Storžiča. Res. Na sliki, zdaj, ki ogledali, smo se slikali gor na travniku in sneg se vidi, kako je do sredine Storžiča. Uh-huh. Mene je tako na novi maši zeblo. To se edino spominja, ko mi je zeblo. Jaz sem imel tako doktor Lari iz Vitske, ne? Uh-huh. Suh sem bil kot trska, ne? In mi je zeblo. To se najbolj spominja, ko mi je zeblo. Ne? In tako med drugimi, ne? In tako sem imel, sede poletja, 19. julija je sneg padel, mrzlo bilo. 19. julija, ja.
Letos je letos podobno, da si nisem videl, skoraj da nisem padel. So se že takrat začele nakazovati tako velike spremembe v atmosferi. Točno, ne vem. In tako, in ljudje bašali, to je bilo vse na nogah, to so pripravili, to je bilo res, to je bilo tako slavlje. Veličastno, krasno. Jaz sem najprej hotel, da spoh ne bo nove maše, jaz sem prišel iz Innsbrucka, tako liberalno nastrojen, češ, kaj nove maše, to je za starinsko, ne, sem pa še pač v nova doba, ne. Te Avstrijce nimajo novih maš, pa tako naprej. Kaj bo eno maš? Imaš lepo v cerkev, domačem bom mašo imel v cerkev, ne. Nazadnje pa vas je vse prevzelo. In jaz sem domov prišel, se rekel, da nam bo nove maše. O, kakšen halo je bil. Sem bil tako jezni, kaj, nam bo nove maše. Jaz sem rekel, kako hočete, jaz bom naredil, ker bom jaz mojem naredil pa svoje. In pa so se zbrali skupaj. To je bilo pa slavje, pa sem jaz videl, da sem moral jaz popustiti, ne. In potem vam nikoli ni bilo žal verjetno, ne? Sploh ne, sploh ne. So se tako potrudili. Oni so se toliko bašljani povezali med sabo, ne. Koliko so dobrega, ne, koliko so se med sabo, ne. To je dejansko, nova maša je ljudsko slavlje, ne, končno, nekaj zame, ne. Tako nekaj pač samo tu. A ste že takoj po novi maši postali tudi vzgojitelj v malem semenišču vašega jezuitskega kolegija? Ja, takoj sem rekel, zdaj pa prideš sem, ali pa, jaz sem hotel v Innsbrucku doktorirati. Pa bi rekel provincial, ali zapremo malo semenišče v Mariboru, ne, srednjo šolo, internat, ali pa da prideš. Pa sem rekel, kot jezuit moram vogati, in sem lepo pustil svoj doktorat in sem šel lepo v Mariboru in sem začel s gimnazijci in sem tam potem bil 10 let z njimi. Vmes sem pa še doktoriral. 77. leta ste že doktorirali? Ja, potem v Ljubljani. Sem potem predlagal temu, provincial je pač želel, ne doktoriram. Jaz sem nisem bil za to, če mu zdaj doktorat, če me takrat niste pustili, ampak provincial je moš obogat. In obdelil sem potem v 2 letih končal doktorat in ja. Ja, čestitke. Vaši malosemeniščniki, da tako rečem, takratnega časa se vas zelo radi spominjajo. Sedanji mariborski nadškof metropolit, monsignor Cvikl, je zelo lepo zapisal za vašo knjigo tudi kaj šaljivega iz tistega časa. Povejte nam, kako je bilo, ko ste odpeljali vaše semeniščnike skupaj z njim, k svetemu Ignaciju na Pohorje in se potem z avtobusom vračali po Dravski dolini, ko so le malo razgrajali na avtobusu, ne? Ja, kaj morem. Mladi so mladi, mi smo potem nazaj šli na avtobus, pa so pa razgrajali, pa jaz pa pripevali smo, potem je bil pa enostavno šofer jezen, ne? Da sem jaz tako živ, pa tako naprej, da bom jaz doljet. Kdo je tu vzgojitelj? Kdo vodi to drhav? Ja, to drhav, drhav je rekel. Pa so rekli, da sem jaz, pa sem mi hotel dol vreči. Vas? Ja. Voditelja? Ja, voditelja. Pa so se pa oni zame zavzeli. In so ga prosili, naj me pusti na avtobusu. Ja, ja. No, zanimivo, teh utrinkov je gotovo bilo zelo veliko, ampak zdi se mi zanimiva vaša tema doktorske disertacije. Namreč problem prosilne molitve v sekulariziranem svetu. Kje je naš problem prosilne molitve? Ne molimo sploh ali ne znamo prositi? Večinoma ne znamo. Ne znamo prositi. Tukaj pravi, jaz vse ne veš, kaj prosiš. Tukaj je rekel nekaj, on vima, ko se misli, da pa... Jaz mislim, ljudi imajo, ko se kako se spomne, da imajo prositi. To je napačno. Ne, ne, ne. Sveto pismo nas uči, kako treba moliti, kaj treba moliti, kdaj treba moliti, da je uslišena. Mi pa avtomatsko, kako se spomnimo. Vse, Bog ni neki mehanski upravljač, ali kot rekel papež na telefonu. Odzivnik. Tam je, recimo, na postaji, na pošti, pa kdo kliče, pa tako urediš. Tako mi ravnamo z Bogom, kot s predmetom, s kot enim boljšim človekom, recimo, ki ima moč pa oblast, bo pa ja naredil tisto, kar jaz želim. Ne znamo moliti, to pa res. Kako naj razumemo prosilno molitev? Kakšna mora biti? Na kak način se moramo pred Bogom z njo predstaviti, da tako rečem? Bog tako vse ve, kaj rabim, to je prvo. Jaz pravi, prijem, mi sploh nehajte z vašimi prošnjami, ne blebetajte mi, jaz že vse vem, kaj potrebujem. Prijem, sploh vi prosite, že vem.
mi pa blebetamo, pa še to del rožne vence, pa še on je rožne vence, pa še tretje, da mu slišan. Kaj je bilo? Manjka zaupanje v Boga. Rečeš, ti si moj oče, ti veš, kaj pa ti oče pa ve. Če vi, ki ste hodobni, znate svojim otrokom, ki prosijo ribo, ne boste dali kačo, če prosijo kruha, ne boste dali kamna, če on, ki vi ste hodobni, znate dobre darove, koliko bo bolj vaš oče ve, kaj se tnarite? To je stvar nevere, nezaupanja Boga, bližine očeta, ki vse ve. Lahko povem, jasno, vsej, Bog želi, da povem. On že ve, ampak jaz pa povem. Ampak potem njegove stvar, kaj bo naredil, ne? Stvar ponižnosti, majhnosti, ne pa, jaz sem to, pa ti moraš to meni dati, pa tako naprej. Ne vem, kaj bo, kjera molitev je učinkovita. A ta molitev je boljša kot ona. Ti moraš tisto zmoliti. To je toliko magije v molitvi, toliko magije, pa toliko lažnih pristopov k molitvi. Bog pa je oče. On je pa oče. Ljubeč oče, pozna vse najmanjše neumnosti naše. Ja. Glejte, kaj je zapisal o vas dr. Marjan Turnšek, upokojeni nadškof. Vi ste namreč njegov osebni duhovni vodja, tudi voditelj. In piše, svojo bogato duhovno izkušnjo pomaga romati, zelo pomembno romanje, v svojo notranjost, svoje lastno duhovno središče, v svetišče srca, kjer je Božja ljubezen izlita po svetem duhu, ki nam je dan. Doživljal sem, kako se žarek Božje bele svetlobe upija v patrovo srce in se razsipa v različnih barvah duhovnega spektra na tiste, ki prihajajo k njemu. Čudovito? Jaz to ne vem. Čudovito? Ja, čudovito. Kaj delate, pater? Nič. Da se Bog tako spušča na vas sveti duh? Jaz sem samo navadno urodje, neuredno velikati, nesposobno, istočasno pa toliko ljubljeno. Toliko sem ljubljen. Nič ne zaslužim. Zelo ste se razkrili v svoji ponižnosti, v križevem potu, ki ste ga napisali v tej knjigi. Ja, to pa res. To je pa najlepši križev pot. Ja. Kako ste ga sestavljali? V globoki meditaciji? Ja, preprosto sem... Preprosto sem bil skupaj z Marijo, glavno sem nekako čutil, kako je ona hodila, ne? Kako je ona doživljala. Ne? In čutil sem moje lastno bedo najprej, ne? In potem vseh okoli mene. Ne? Vsi smo vsi iz tega materiala. Ne bo še ena taka služba, drugačna služba, ali ta naslov, on naslov, to je ena figa. Ne? Vsi smo bedni pred Bogom. Ja, bedni pa bogati. Pa ja, bogati. Ja. Uhum. Bedni, pa izočasno, vse bogatstvo je njegovo. Beda je znamenje, da nismo iz sebe. Da moram stalno priznati, da je on oče, da je on stvarnik, nisem jaz stvarnik. To pomeni, da sem stalno odvisen, to pa mi nočemo. Neodvisnost, samostojnost, jaz, pa moje, pa tako naprej. Konc, ne? To nima prostora za Boga očeta, pa kakšnega duha. To ni prostora. In velik dar je človeku, če ima duhovnega voditelja, nekoga, ki ga regulira v teh stvarih? No, regulira. Jaz bi, ko bolj vidi, kje je, kaj je lahko, da se bolj zaveda. Bistvo je duhovnega življenja zavedati to, kaj v meni se dogaja. To razločevanje, ločevanje duhov. Kaj mi prinaša srečo, blagoslov, mir, kaj mi pa utujuje, kaj mi dela nesrečne, nezadovoljnega. Ja. Zanimivo, dragi pater, vi skoraj vsako jutro vzamete palice in odromate na Ljubljanski grad. To pa je najlepše. To je najlepše. Recimo, danes sem šel, ob petih sem vstal, potem prijem se pripravim, ne, še malo vročo vodo popijem, da je priporoča, ne. Pa sem šel pa na grad lepo, s palicami in v tej navzočnosti hodim, v tej bližini Gospoda na grad, ne. Jutro se prebuja, vse je tako svetlo, gledaš v te oblake, te ptice, vsi nas, kar ptice pojo. To je tako sama govorica brez besed. Božja govorica? Ja, govorica, Božja govorica, duh. Vse je tako, vsi se obdajen, samo poslušaš, gledaš, ta kontemplativni vidik sprejemanja. Ko človek sposoben samo utihniti,
pa poslušati, gledati, potem oče kaj vidim, vonjati. To so vse, to naše, mi smo bitje, ki stalno sprejemamo glasove, kaj ušesa delajo, nič sprejemajo, kaj oči delajo, nič, samo gledajo. Kaj nos dela, nič, samo vonja, pa sprejema zrak, kaj usta delajo, nič, hrano sprejemajo, pa nekaj pametnega, pa nepametnega povedal, to je druga stvar, ne? Ampak sprejemajo vase, hrano, cel dan nekaj jemo, cel dan smo hranili od svetlobe, od zvokov, od zraka, ja? Od besed, od to, kar pride na mizo. Mi se hranimo, mi smo stalno pasivna bitja, mi samo, mi nekaj počenjamo, nič ne počenjamo. Nič ne počenjamo, mi samo sprejemamo, od jutra do večera. Od jutra do večera. Ja, kar naprej, zrak, vodo, pogledi, nekaj pač, če nekaj delamo, to je nam veselje dano, da nekomu nekaj dobro storiš, saj to notranji klic, ne? Tudi drug, recimo, je lačen, moš dal kruh, če ga ti imaš, ne? In ko daš drugemu kruhu, daješ Gospodu kruh, on ti daje tebe. In zakaj pri vsem tem sprejemanju človeku tako zelo potrebna in koristna tišina, molk? Ja, zato, da vidi, da je on vedno drugi, da je vedno prvi, da je nekdo delujoči, stalno dela zame in jaz sem tisti, ki sem stalno obdarjen. In lahko tudi po njem obdarjam. Pustim, da njegov duh obdarja druge, ne? Mati se daje otrokom, nekdo v službi to, ali v tovarni, ali v pisarni, ne. Vrsta samo nekako dajemo, kar nam je dano, nič drugega ne bomo dati. Iz tega, kar nam je dano, nekaj iz tega storimo. In to je naše veselje, da smo sodelavci Božji, ustvarjalni, soustvarjalni, da on se ne bolj veseli, kot se mi veseli. Zato nam stalno to, če nekaj dobrega storimo, on spregovori. On, ki dobrota samo, ne spregovori dobro. In brez na to, ali si veren, nisi veren, to nima nič opravka s tem. Dobrota je tako polnost ljudi, ki so red dobri, nimajo obene vere, tako, kot imam jaz, ali pa neke religije, ampak so polni dobrote, delajo dobro. To so duhovni ljudje, to je Bog na delu, to je Bog sam na delu. Če tudi Boga niso spoznali, nisem, ne? To ni pomembno. Ni pomembno, ni pomembno, ne? Se, s tem, ko dobro spoznajo, spoznajo Boga. Ker Bog je dobrota, Bog je ljubezen. Zato ljubimo se med seboj, ker Bog je ljubezen. Torej, če se ljubimo, potem spoznamo Boga, če drugače pa ne. Vas poiščejo tudi takšni ljudje? Vse sorte. Sem imel že ateiste pri duhovnih vajah. Jasno, sej, v njegovem stanju on išče in ne, tam potem išče svojo pot, svoj način. Sem imel ljudi na duhovne vaje, ki samo pride s sanjami. Duhovne vaje ves čas samo sanja. In temelj sanj, on razvija potem svojo duhovno pot. Prav sanje, kaj on sanje, vsebino sanj. Kakšno bogatstvo so sanje, kaj nam Gospod govori, koliko je notranje razločevanje, kakšne boje so v nas v sanjah. To veliko povedal nas samih sanje, našem stanju, tako, kakšne duhi v nas, kakšne boje so v nas. Sanje so zelo pomembne in moš tudi imeti človek, ki te razlaga sanje, kot pri razločevanju. Ena takšne sanje ste imeli tudi vi, ki so zaznamovali vašo življenjsko pot. Dost imam, dajte nam že mir, nehajte pridigati, hočemo živeti po svoje in uživati, kot nam paše. Želimo ostati normalni. Točno to, to. To sem sanj imel, ko sem sanjal v Storiču. To je Roman, torej, ko sem šel na Storič, ne? Sanjal v Storiču. Ne? To so bil zelo pomembne sanje. Kaj se je zgodilo? Ja, kaj se je zgodilo? Mi je Bog hotel pokazati nekaj na vaše življenjski poti, kaj se bo dogajalo ali kako se razlagate? To, v teh sanjah vidim svojo pot, zdaj gledam nazaj, ne, potem vidim pot mnogih, ja, in pot sploh preko enega naroda. Uh-huh. Nekako vidim sanje Slovenije noter, ne, tako. In to, da na konc vedno pride Gospod, ne, ki se potem razdodi na vrhu gore, ne, ko se spremeni križ v stalega, v slavo, ne, in ko padeš. Ne. Prej pa res napor hoja, pa bi pobegnil nazaj, pa ne bi šel, ne,
Ja, ta boj, bomo stali do konca, ne? To je glavni boj. Ne? Človek se bori s svojim egoizmom, točno, egoizom, svojo lastno voljo. Pa strah mi je, veš, strah mi je. Pa drugi ne gredo stavo, pa drugi po drugi poti gredo. Zakaj pa ti greš po drugi poti? Ne? Negotovost. Negotovost, ne vem. Ta boj, ko sem plezal po tisti zemlji, ne? Sem trepetal, ko sem videl, da je konc z mano. Ne? To je v tih sanjah. Ja, to se zdaj gledam nazaj. Zanimivo. Ja. To smo ljudje današnjega časa, ne nazadnje verjetno tudi, ne? Ljudje, ki vam bodo poslani na vašo pot in boste morali z njimi, tako kot vam pripisujejo, zelo potrpežljivo ravnate z vsemi, ki pridejo k vam, z vsakim posebej. No, ja, potrpežljivost je pa moja slabost. Torej, slabost meni, da sem premalo potrpežljiv. To danes godujem ravno, danes je sveti Jože Kalasanc. Ja, čestitke. In on je napisal molitev, pravi, da ga je Bog obdal z veliko ljubeznijo in potrpežljivostjo do mladih, ki vzgajajo mlade, veš? Ja. In potem prosi za to milost, da bi dejansko se znali popolno čim več potrpeti z mladimi in biti resnični, ne? To je njegova prošnja. No, danes ne, da bi vedel, da bom prišel k vam in da povem resnico, to, kar dejansko, da sem premalo potrpežljiv. Ne, vi v resnici ste potrpežljivi, ja. Tako vam pravijo vsaj tisti, ki obiskujejo vaše duhovne vaje, osebno vodene in skupinske in ne vem kaj vse. Zanima me, zakaj vam tako veliko pomenijo za vaš navdih, za vašo osebno poglobitev, za vašo molitev, pristni stik z Bogom, za vaše ustvarjanje in navdihe, vzhodi in zahodi, jutro in večer. Ja, veš kaj, zjutraj se vse začenja, večer se vse konča. Bistvo življenja je samo en dan. En dan. Zjutraj se rodiš, večer umreš, ali pa zjutraj ostaneš od mrtvih, ne. To. Vse poteka ene dnevu, čisto vse. Koliko se zjutraj rodi, zvečer umre. Lahko je nisti, ki se zjutraj rodil, zvečer umr, recimo, tako že, imaš to, ne. Ja. Vse ene dnevu. To je bistvo, ne, kot en dih. Zjutraj vdihneš, sprejmeš zrak, zvečer pa izdihneš, greš v posla. In ne veš, če se bo še prebudil. To je najboljši simbol in vse te eno dnev dan, vsa svetloba, ves zrak, vse možnosti delati dobro, vse možnosti. To je ta trenutek zdaj. Danes pomeni danes živeti, danes pomeni zdaj živeti, zdaj izpolniti to, kar lahko, zdaj sprejeti vse, kar ti je dano, zdaj dati sebe, kar lepo, kar ti lahko daš. Ne? Mm-hmm. Zato je dan polno življenja. Ja, zato je pa najlepša beseda v Stari zavedi, peta Mojzesova knjiga, dan, danes, danes vam oznanjam, danes pravi, ne? Uh-huh. Danes vam govorim na srce, danes se izberite življenje ali smrt, sreča ali nesreča, danes, ne jutri. Uh-huh. Ja, tudi jaz govorim, danes je prišlo k vam zveličanje, ne? Danes bo zmenila, ne jutri, danes bo zmenila, danes nocoj, a bomo raju, ne bomo raju, ne, zdaj se odločam, danes bo zmenila raju. Te Gospod te govori, danes bo zmenila raju, če van verim, tudi če nocoj mreš, danes, ne jutri, danes bo zmenila raju. Se bojite prihodnosti, smrti? Ne. Sem že toliko navajen umiranja, da se ne bojim, res se ne bojim. Moče fizično tako, kako bom trpel, to je strah mi pa vidno trplenje, ne. Kako bo? Gač pa ne. Sem že prečkrat umiral. Zanimivo se mi zdi, da ste od Pija 12. naprej srečali vsakega papeža osebno. Srečali ste se pa tudi s papežem Frančiškom. Ja. Kaj je bil vzrok? Oziroma je to po vaši jezuitski liniji družbe Jezusove, ker je tudi on jezuit? Ne. To je problem slovenske cerkve bil. Jaz to toliko ljudi spoznam. Od škofov pa naprej, pa duhovnikov, pa lajikov, probleme. Ne? Vsi jamrajo, kako je hudo, zakaj je v slovenske cerkve tako. Nekaj, zakaj pa ne pišete papežu v Rim, ne? Vsak je dolžan povedati, pomagati papežu, kaj se dogaja. Ne? Pa ben nič, no, pa sem začutil sebe duha, pojdi ti v imenu vseh.
Pa sem rekel, dajte napisati pismo, pa sem jih prevedel v italijanščino in tako sem jaz pošiljal pisma papežu prej že, ne? Ja, da jih je dobival in potem, ko je videl, kakšna je situacija, mi je povabil v Rim. Interesantno. Ja, in smo potem škofom, ki je odgovoren za škofe, z njim predebatirali vse te stvari, probleme in tako naprej slovenske cerkve, ne? In potem s papežem, to je vsekakor je to nekaj nezasličnega, ker da sem se jaz upal takrat jati, potem sem nasprotovanja čutil od škofov, od cerkvene oblasti, sem to... Ja, izjemno pogumni ste. Ja, jaz sem čutil duha, jaz kada čutil, kada duh pride, jaz delam. Jaz se ne bojim zase, sem rekel, lahko me ubijate, križajte me, jaz sem že tako star. No, nekaj izjemno posebnega je, tudi moramo priznati, da sveti oče, papež Frančišek, usede za mizo, vzame pisalo posebej za duhovnika Jožeta Robleka iz Slovenije in mu napiše lastno ročno osebno pismo in čestitke za Zlato mašo. To bom jaz pisal tudi, to v knjigi. Knjiga lahko dobite noter vse, kaj papež meni piše za to slavlje. Jaz so prijatelje, ker on ve, spozna situacijo, ker on mora poznati situacijo takšna kot je, ne namišljena ali pa, da samo en del resnice, ki hoče, ponovat smo navajeni, da samo lepo prikažemo, pa da samo tisto, kar bojo Rimu nekako odobravljali. Treba pokazati resnice takšna, kot je, čeprav je boleča. Pater, rad bi še vas vprašal, danes je poplava raznih duhovnosti, vi uvajate tudi v meditacijo. Kaj je potrebno potem pri vsem tem vedeti nam, ki nekako hrepenimo po duhovnosti, da ne bi zabredli, da ne bi skrenili na napačno pot pri iskanju duhovnosti? Vse, kar imajo ti New Age-ovci, so pobrali najlepšega iz ver, najlepšega, kar se tiče. In samo to brez Boga, brez Božje besede, brez Kristusa, ali pa to zamenjajo. Zdaj se pomembno, da vso to tehniko poznamo. Tehniko umirjanja, tehniko zavedanja, tehniko, kako se koncentrirati, ker to je tehnika, človeška tehnika. Lahko samo v tej ravni ostane, ker recimo bistvo New Age-a je, da ostane na tej ravni, ki pa v enem potem se začejo prilaščati neke božanske sile pa moči. To je pa potem že drugo vprašanje. To pa so že nevarnosti. Ja, to so že nevarnosti. Znači, da se teh nevarnosti izognemo, pomembna Božja beseda. Ja, takrat meditacija, metoda je ista, samo vsebina je pa čist druga. Ker človek je posod enak. Ali je New Age-ovc, ali je protestant, ali kot katoličan, je človek po metodi isti. Diha, se umirja, je napet, se sprošča, rabi, da pride k sebi, rabi razne tehnike, ampak vsebina je pa različna. Zato vse te metode, ki jih oni uporabljajo, kot za sproščanje, zato kar je, ampak vsebina je pa čisto drugačna. Mene se zdi, ko vas tako poslušam in spremljam malo to, kako vi živite, da je pravzaprav vse vaše življenje, vse vaše geste vsak dan neka molitev. Tudi obroke si pripravljate dosti krat sami in to na tak način, da so tudi estetski. Točno to. Zakaj je to pomembno? Ja, ker hrana je prvo srečanje z Bogom in najgloblje, ker se hranimo ves čas, hrana je tisto, ker potem Bog uporabi sam za Evharistijo. Ni samo Evharistija, vsakem kruhu, ki pride potem na oltar, je vse stvarstvo, je sonce, je voda, je ves svet noter. In tem kruhom, navadnim kruhom, ki se hraniš, je čisti Božji dar. Koliko bolj potem po posvečenju, po obhajanju Evharistije, je on isti tukaj, kot je prej hranil pri mizi. Gospod je ti, ki te hrani. Mi tako osko pojmujemo. Pojmujemo Evharistijo kot zaprti krog, ampak vse celotno stvarstvo je vključeno v tej Evharistiji, v vinu, v vodi, v kruhu, ki potem postane njegovo telo, njegova kri, njegovo življenje. Takrat smo deležni, ves čas smo deležni njega, tu je pa tista najbolj intenzivna delček njega pri Evharistiji. Ko rečeš, to je moje telo, ko se spominja njega, ko vzamem ta kruh,
Zdaj, to telo, ki je iz čiste te materije, v kateri je sonce, voda, to telo, ki ga ustvarnik ne, ustvarja, istočasno je postane telo Božjega sina. Ne. In to, kar je on ustvarja, postane istočasno tudi potem, ko duhovnik izgovarja te besede, tudi njegovo telo, njegova kri. Ne. In to je tista intenzivnost. Torej, končno Evharistija je celostno delovanje sveta. Ne. Če berete not, ko sem pisal, kaj je za me Evharistija, in kako je to široko, to ni osko neko maševanje samo zaprti krog, ampak to je vesolno dogajanje evharistično. Vsaka maša je vesolno dogajanje. Je samo vstopanje to, kar on dela, ne kar mi delamo. To mi ne delamo. Mi se samo tega zavedamo, kar on dela. Mi uporabljamo njegove besede, pravzaprav on jih izreka, ne mi. Mhm. Ja. Naj bo v blagor vsej svoji sveti cerkvi, ne? Točno. Vsej. Vsej, pa vsemu svetu, ne? Vsem, vse cerkev ni neka zaprta krog. Cerkev je širša, ne? Tudi tiste, ki niso verni, spadajo v cerkev, ne? Vse je širši pojem cerkev, ne? Vseh tisti, ki kakorkoli dela dobro, iščejo resnico, se trudijo za dobro, ne? Mhm. Kristus je za vse prišel, ne samo za nas, za katoličane. Je sveta maša za vas središče, bistvo, pravzaprav vsega vašega delovanja in duhovnega življenja? Je bistvo, je jedre, je smisel, je cilj, je to, čemu vse teži, vse stvarstvo teži, vsa dejavnost cerkve teži, vse človekov hrepenje teži, to je bistveno. Ne? To je ta hvalnica, ker maša pomeni hvalnica, Evharistej in se zahvaljujemo Gospodu kot stvarniku, očetu za vse to, kar nam daje po sinu. To je hvalnica, ni obena maša neka ceremonija oko sebe, pa da moš to pa tako, ne. Je hvalnica, čista hvalnica, da se odpiramo očetu, v duhu nas moli, duh nas posvečuje, duh je tisti, ki spreminja kruh in vino v Jezusovo telo. Duh spreminja v meso v Mariji Jezusa, ne, duh Božji. Vi v resnici pišete tudi hvalnice Bogu. Besedila in tudi melodije, ne? Tudi, ja, pes, tudi glasbenih sem malo, sem napisal celo zlato mašo, torej celotno mašo za nekaj so uspeli se naučiti, nekaj v tem času v koronavirusu, druge pa še ostalo neizpeto, nekaj so peli, ja, nekaj pa, ja, tudi ima, od otroštva sem bil pevc in smo peli, bil sem v otroškem zboru že zgodaj, nas je Mirko Cudenman zbral skupaj, ne. Že od 10 let sem že pel v zboru, ne. In smo, nas je bilo lep zbor, nas je učil take zelo preproste ljudske pesme, pa tudi crkvene. Tako sem se od otroštva ljubim glasbo. Pa tudi poznaje sem, ko sem bil v semenišču v Pazinu, sem se tam se naučil harmonij. Potem v škofijsko semenišče so mi kupili Sittenzeiser, ga ima še zdaj, ne, da kakšne melodije se stavljam. Tudi se mi te svoje tezejske melodije se stavljam, slovenske. Lepo, čestitke. Gotovo vsi ne bomo mogli priti do vas, ki bi želeli na vaše duhovne vaje, čeprav bi si želeli, da bi ostali še veliko let med nami, da namreč potrebujemo vas za takšno osebno vodenje, za duhovne vaje, preveč je ljudi, ki bi potrebovali vašo asistenco. Ne? Ampak vendar le nam povejte, kaj je pomembno za našo molitev? Koliko, kdaj in kako naj bi človek molil, da bi nekako vendar le, morda tudi brez duhovnih vaj, lahko uspel v tem pristnem stiku z Bogom, ki ga pač potrebuje vsak. Ja, se smo stalno v stiku z Bogom, samo preko, da smo sposobni moč utihniti tudi doma, recimo, ko človek sede k mizi, saj za trenutek se zave, kaj ima pred njim, ne samo na trenutek, ne. In da se zahvali, čisto prosto mi se učimo, kako se zahvaljati. Vzemi čašo vode, Gospod, hvala ti za to vodo, tukaj je dobro, sveža, ne. To je najlepša molitev. Molitev naj bo konkretna, preprosta. To niso le obrazci, ne? Ne, obrazci so najmanj. Obrazci pokvarjajo naše razmišljanje. Obrazci so življenje, konkretne stvari so obrazci. Torej zavestno življenje, zavestno, zavedanje? Zavestno, vsega, kar te obdaja, lahko spremeniš v odnos. Se zahvališ, Gospod,
za ta poden, ki je tukaj pred mnoj. Zato barve mi je všeč, ne, gospod, čudovite barve. Zelene barve mi ne bi bilo všeč, zakaj? Tako se dobro počutim tega. Hvala ti za to barvo, ne? Ja? Kaj bo še kaj več rekel? Sem že v odnosu z njim. Vse me postavilo kot odnos. Zato Ignacij reče, vsem najdite Boga, iščite ga, vse, vsake stvari. In ga slavite in se mu zahvaljujte. Zahvaljovanje je Evharistejna, Evharistejna. Zahvaljujte se za Gospodu, ki je tako velik, ki je tako dolg. Čudovita njegova dela. Psalmi so tako čudoviti, recimo. Psalme mladeničev. To je, kaj hočeš lepšega kot te psalmi, ki slavijo Gospoda, vse stvarstvo. Ne? Mm-hmm. In Evharistija je to višek, da je vse je pravzaprav Evharistija. Vse slavi Gospoda. Ne? Se hvali za njega, kako je on velik, nedoumljiv, neizrekljiv, kako je blizu spet, kako je neulovljiv. Si predstavljate nebesa? Ne. Ker tako izložim, nebesa je Gospod, je Sveta Trojica. Ne rabim nobenih drugih predstav. Oho nebesa so tu, kaj? Uho ni videlo, uho ni slišalo, ja. Srce ne okušalo. Ja, ja, pa uho ni videlo, kaj Gospod pripravi. Mi smo pač naša človeška slabost je, da smo videli nekaj kraj narisati, pa tako naprej, ker radi imamo kraje, pa tako potovali. No, pustimo te fantazije, moče pa kaj pomaga, ne. Fantazija je to dobro sredstvo, samo lahko zavaja. Ne moremo si predstavljati, ne? Ne. Kdo je pravzaprav, oziroma kaj pripravlja Bog tistim, ki ga ljubijo, kot piše Sveto pismo? Ja, to je pa nedoumljivo, ja. Ker je on nedoumljiv v svoji ljubezni, neizrekljiv, ne. Ja. Od jutra do večera. Pater Jože, povejte nam ob koncu, ali lahko tudi naše gledalke, gledalci pridejo do te čudovite, bogate, zares bogate knjige, ki je šla v okviru vaše jezuitske skupnosti Svetega Jožefa v Ljubljani, ne, ob vaši zlati maši. Kristus me je vzljubil, duhovna pot in spoznanja jezuita patra Jožeta Robleka. Lahko dobite, to se knjiga deli, to ni za prodajo. Če pa dokaj prispevamo, pa veseli. Vsake lahko dobijo, imamo še dosti tega. Ne. Krasno. Ta namen smo izdali, da ljudje dobijo roke, komu pomagalo na tej poti, ne, to ni zato, da se zasluži, ampak preprosto, da pride med ljudi. Torej, naj naše gledalke, gledalci pokličejo jezuitsko skupnost Svetega Jožefa v Ljubljani. Tako. Ne? Pa jezuite, pa vsem tudi naši, posod, kjer so naši jezuiti. Kjer so jezuiti, tudi v Mariboru. V Mariboru, pa tukaj imamo knjigo. Bodo lahko prišli do... Ja. Ja, najlepša hvala. Žal mi je, da se tako hitro iztekel čas najenega pogovora, lahko bi ga podaljšala še za enkrat, dvakrat, gotovo, ne? Toliko tem in vprašanj bi še bilo. Zanimivo slišati od vas vaše odgovore, vaše pričevanje, pa vendar naj bo za tokrat dovolj. Upam, da se še vidimo v našem studiju, da bomo lahko še kaj bogatega predali preko vas našim gledalkam in gledalcem. Za sedaj pa še enkrat čestitke ob vašem jubileju, vaši zlati maši. Naj vas Bog resnično še krepi naprej, da boste ostali močni, zdravi, še dolgo, da bi lahko še veliko dobrega naredili na področju duhovnega vodenja, vodenja duhovnih vaj, razločevanja in tako naprej. Ja, hvala lepa vam, pa ste poslušali nekaj, gotovo nekaj dobrih misli je prišlo, pa nekaj spodbud, ne, tako hvala, da sem smel biti z vami, tako kot sem. In prosim, da molite za me, da bi zdržal do konca v veri, ker sem tudi ves čas preizkušen kot vsak človek, ne, zato, ne, kot, hvala za zaupanje, pa se slišimo še, pa vidimo. Bog vas živi na mnoga leta. Ja, zares mi je bilo veselje. Pater Roblek, bom rekel na koncu, ja. Kajti tako vas večinoma ljudje kličejo. Ne pater Jože, ampak pater Roblek. Ne, ne zakaj. Jože to je veliko, ne? Ja, najlepša je. Hvala vam. Bogu hvala. Ja, tudi Bogu vam, hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, ker ste naj poslušali.